Kolinski, Głogów, Sierak, Zie i Skuszen, Zeloj Skuszen, Krkacie, no po drugiej stronie Fortepianu, Spodlitnik, czy nie drugie, Sztirne, Zdina, Zamka, Polski, za takšne dirkalnike. Podlitnik je ocenil čas boljši kot pri Holinskemu 5:03:0, to je trenutno nov najboljši izid, 5 minut in 3 sekunde. Točen je bil Podlitnik, brez desetink. Marko Štirnik, Jaša Luka, spod svakom in polom, 1,416 vesta na progi, cena pa bo še en Volkswagen Polo, v njem pa sedita člana avtoklubu Zavrti, na vaši življaži, pripravljeno na štartu številko 30. Potem še en Polo, potem pred eno vrsto 3 Jugi, potem pa kar Mitsubishi Lancer, sicer tretje evolucije, oziroma pete, celo ne tretje. Tako je, evo pet. Lani, ko v začetku julija nisem potoval na Štajerski, danes je kar nekaj manjka. In nikar je van, torej v temle polu. Niti se ne peljeta tako. Tilna Holinskega v Sečentu, štart na številko 33, kar nekaj avtomobilov manjka, zdajle. Svojo sovoznico Tjašo Likar, še drugič danes. Thank you.